Bogatajeva babiniža in dedi Brane uživata v času, ki ga imata končno dovolj in le zase. In znata ga odlično izkoristiti. Babi Neža je od nekdaj sanjala o eksotičnih potovanjih in zdaj z dedjem Branetom neizmerno rada načrtujeta izlete in izbirata destinacije, kjer lahko doživita in okusita veliko novega. Vse to lahko počneta, ker sta že dovolj zgodaj opredelila svoje cilje in oblikovala načrte kako z majhnimi koraki do bolj brezskrbne prihodnosti. Na začetku sta denar hranila doma, v nogavici. Kasneje sta ga prenesla v bančne depozite. Dolgo let sta viške denarja mesečno preusmerjala na dolgoročni varčevalni račun. Del pa sta prenesla v sklade, kjer sta si obetala višjih donosov. Z vlaganjem v sklade sta prehitela vsa inflacijo, če že nista mogla prehititi let. Tokrat so leta delala zanju in ves ta čas je denar delal denar. Vztrajnost in disciplina se izplačata. Čez leta se je nabralo kar nekaj prihrankov, ki sta jih ločila na fond za zdravje in uživaški fond. Zato je življenje v pokoju zanju čisti užitek. No, pa tudi na fond za vnukinjo Janjo in vnuka Tima nista pozabila. Ob njunem rojstvu sta namreč za vsakega odprla svoj varčevalni načrt in občasno, čisto potihem in na skrivaj, na račun še dodatno kaj nakazala. Čez leta se je oplemenitilo ravno dovolj za nekaj finančne pomoči vnukoma, ki gresta na svoje.